V soboto je bil god svetega Florijana, ob tem pa tudi mednarodni dan gasilcev. Gasilci prostovoljnega gasilskega društva Šentvid pri Stični so včeraj v velikih češnjicah pripravili povorko in tradicionalno mašo ter se tako priporočili svojemu zavetniku. Tako se je odvila že 20. slavnostna povorka gasilskih uniform k zaščitniku svetemu Florijanu do cerkve svete Ane, kjer je bila maša na prostem. To povorko se udeležuje 6 društev, PGD Sobrače, PGD Temenca, PGD Radohovas, PGD Dob, PGD Hrastovdol ter PGD Šentvid pri Stični. Vse skupaj smo sektor Šentvid. Z nami več let že nastopa godba Vodice v povorki ter narodne noše. Udeležba je bila številna. Manjša cerkev je bila v zadnjih 15 letih lepo obnovljena. Ob 3 oltarjih so uredili tudi zunanjost in ostrešje, nam je zaupal vaščan velikih češnjic, gasilec in ključar Jože Anžlovar. Smo še pa zamenjali turn in oblekli iz bakrom. Obenim smo pa še za v turn, gor za zvonovim, naredili na nov stopnice. Vsi zbrani so se tako še za eno leto priporočili svetemu Florijanu za blagoslov in varstvo.